Tedni v Sloveniji in Novem mestu poteka Erasmus Plus projekt opolnomočenja učiteljev za promocijo socialnega podjetništva v srednjih šolah. Poleg Slovencev so se ga udeležili še gostje iz Grčije, Turčije in Madžarske. Projekt sicer traja že tretje leto, saj je bil vmes prekinjen zaradi epidemije. Vsemu navkljub so vsi deležniki z njim zelo zadovoljni. Everything is perfect when it comes to the project and it's very insightful what we've done so far. The presentation was inspirational, really. It's my second time in Novo mesto. I've been here in September in Erasmus project. Social entrepreneurship has great potential for schools. This is the second time for me to come in Slovenia and I was so impressed, especially the people and their hospitality. We are not accustomed to the entrepreneurship a lot, but I learned lots of things from here, so I will apply in my country too. V projektu iz vsake države sodelujeta ena srednja šola in ena nevladna organizacija. Iz Slovenije sta to Novomeška gimnazija in Društvo za razvijanje prostovoljnega dela. Zavedamo se, da ne moremo vsega proizvajati samo na ravni multinacionalk, ampak da se je treba zazreti v lokalno okolje. In socialno podjetništvo je tisto podjetništvo, ki odgovarja na potrebe lokalnega okolja in tudi išče vire, delovno silo, surovine v lokalnem okolju. Prav učitelji morajo biti s svojimi dejanji in delom tisti zgled, kateremu mladi potem lahko sledijo. Mladi so odprti za to vrstne stvari, da mladi iščejo nove rešitve ob vseh problemih, ki jih v svetu imamo, in tudi dijaki si želijo poskušati. To so tisti mladi, ki so osveščeni, ki berejo deklaracije, ki vedo, kaj se dogaja, ki pogledajo, kakšen je ogljični odtis. V Novem mestu so si sicer ogledali predstavitev slovenskega primera dobre prakse, socialnega podjetja Knof iz Krškega. Temu je sledil še ogled butika Stara šola in trgovine na Rinfuzo Ceker.